Danes imamo na vrsti merjenje osvetljenosti. Naša naloga je, da skladno s standardom SISTEN 12464 izmerimo osvetljenost in enakomernost osvetljenosti na delovni površini. Delovna površina je miza, ki se uporablja v jedilnici. Nad mizo je svetilka, ki osvetljuje samo to mizo. Vse ostale svetilke v prostoru so ugasnjene. Mizo smo pred začetkom meritve že izmerili in velikost mize je 180 cm x 80 cm. Skladno z navodili v praktikumu smo pripravili mrežo, v katerih bomo imeli merilne točke. Za izvedbo meritev potrebujemo meter, s katerim določimo najprej velikost delovne površine, potem pa še razdaljo med točkami, potrebujemo luksmeter in pa seveda nam prav pride tudi tabela, v kateri imamo opisane x in y koordinate točk. Razdalja v y-osi je bila določena, da je 16 cm. Se pravi, postavimo meter. Prva točka je oddaljena za polovico medsebojne razdalje od roba, kar pomeni, da je prva točka oddaljena 8 cm od roba. Pomagamo si z lepljivimi listki, nalepimo prvi listek na 8 cm. Naslednji listek je 16 cm proč, se pravi je na 24 cm. Naslednji je na 40 cm, potem je na 56 in na 72. Enako storimo tudi na drugi strani mize. Ko imamo določene y-osi, se lotimo še x-osi. Tukaj pa bomo porabili kar meter, da ne bomo porabili toliko lepljivih listkov, ampak označimo kar na metru. Pravi, prva razdalja je 8,2 cm proč. Listek nalepimo na 8,2. Potem naslednja je 24,5. Štirideset celih osem. Sedeminpetdeset ena. 73,4. 89,7. 106,0. 122,3. 138,6. 154,9. In 171,2.
meter nekoliko umaknemo, da bomo imeli prostor za senzor. In sedaj lahko začnemo z meritvami. V programu si nastavimo za ročno vnašanje vrednosti, oziroma tako, da bomo kliknili samo na zeleno kljukico, ko bomo želeli izmeriti vrednosti. Postavimo se na prvo vrednost, inštrument damo na prvo točko in kliknemo zeleno kljukico. Prva vrednost je bila 426. Premaknemo inštrument, kljukica in tako naprej do konca linije. Ko pridemo do konca linije, bomo premaknili meter. Tako, imamo prvih 11 točk, premaknemo meter in nadaljujemo z meritvijo. Tako, osvetljenost je izmerjena v 55 točkah, zaključimo snemanje in izvozimo podatke v Google tabelo. To tabelo bomo potem uvozili v Excel, kjer bomo izvedli računanje povprečne vrednosti in enakomernosti.